Projekt Vranov let simbolizira junaštvo slovenskih partizanov in lokalnega prebivalstva in je edinstveni dogodek v zgodovini druge svetovne vojne. Je pa to neverjetna zgodba. To je največji pobeg iz vojnega ujetništva v času druge svetovne vojne. In na to moramo biti zelo ponosni. To vrstne slovesnosti so pomembne, saj Slovenci nikoli ne smemo pozabiti, na kateri strani smo bili, je dejal slavnostni govornik. In kaj smo kot slovenski narod dali za to, da je Evropa po vojni živela v svobodi, da se je otresla nacističnega in fašističnega škornja in da tudi danes ne nazadnje lahko živimo v samostojni in svoji državi. Prav temu so temelj postavile slovenske partizanke in partizani. Velik aplavz pa je minister požel z besedami, da zgodovina NOB-ja ni ne od levice, ne od desnice, ampak je to zgodovina slovenskega naroda. Zelo dobro se počutim tu pri vas na otoku, kjer vsako leto pripravite odlično proslavo v spomin na tiste, ki so bili rešeni in predvsem na tiste, ki so jih rešili. Poleg zavezniških vojakov so iz partizanskega letališča Otok na osvobojeno ozemlje prepeljali tudi civilno prebivalstvo. Na slovesnost je bilo tudi letos nekaj takratnih evakuirancev. Fotografija prikazuje mene na tem avionu pred 77 leti, ko smo se peljali z mamo na Bari. Na poti v svobodo se je rojevalo zavezništvo med ljudmi in narodi, ki traja še danes. Sovražniku,